Pa kak ne boš srečen župan, če imaš takole fajne občane, ne? Bravo, ja, bravo. Tako, dobrodošli na Sveti Heleni. Naj vam neč ne bo naporn, se žena doma kuha. Na Sveti Heleni pa tudi kuhamo, od 3 zjutraj že, tak da bote vsi sit, pa nobjed ne bo lačen šel, pa upam, da kjer žen in gospod župan, tak so to te stvari. Morate biti zram tudi na takalih stvareh, ko dvigujejo ljudem moralo pa dobro volo, pa ko jih za drug let spet sem spravijo, ne? Zdaj pa ne vem, kak bom pa jaz vas z odra spravila, najboljš, da vam dam kar mikrofon. Sam neč obljubljat, vete, ker zdaj imamo spet hmalj volitve, pa hvala Bogu, da ne morate biti župan pa poslanec na enkrat, ne? Tak da o politiki danes ne bomo neč, ne? Ja, je pa res, da včas smo imeli župana, ko je bil 5 v 1, zdaj imamo pa enega za enega in tad je naš. Ja, tako. En aplaus, prosim, en aplaus. Ja, za župana, ne za Pepo. Za župana, ja. Gospod župan, iskrena hvala za vaš obisk. Ko pravite na kraljico novo, edino v Šentjurju? Ja, to kraljico poznam. Mislim, da bo zelo vredo pravila svojo funkcijo, ker kukaj vem, zna tu dobro pet. Zdaj pa, kaj se pa tiče vas, gospa Pepa, sem vas pa mogel malo bolj podrobno pogledati, ker vidim, da rdečka pijete. To pa vidim po nosu. Jaz imam doni že cel dan lučko na rdeče, vete. Zato, ko neč ne dobim pit, bom že prežvela. Važn je, da imam župana tole, pa če naj bo kjer sliko, veš, da nama na boju kaj sponašal, ne? Da je bila lepa prireditev, pa da smo se fajn imeli, pa ni se treba matrati. 10 minut imate čist do zgovora. Hvala lepa. Jaz bom res kratek, ker gospod Polenšek tu je že nekaj cajta reklamira pohod po teh gorcah. Z ljudmi v družbi smo se pa pogovarjali, marsikaj od nas ga pa še danes deci ni spel. Tako da dovolite sam, da vas lepo v imenu občin Šentjur pa seveda tudi v svojem imenu lepo pozdravim. Naj čestitam organizatorjem Društvu Sveta Helena za to zdaj že tradicionalno prireditev blagoslov vina. In želim vam seveda en lep dan in en lep popoldan in pa lep sprehod, kar se pa tiče ostalih napotkov, ste jih pa že dobili od gospoda župnika, pa tudi od gospe vinske kraljice in tega se je dobro držati. Bi pa izkoristil to priložnost in bi seveda pozdravil tudi prebivalke in prebivalce Javori po Sloveniji, ki so danes tudi na tej prireditvi. Tako da jaz prosim en aplauz za njih. En aplauz. Upam, da se prihodne leto spet srečamo na tem neprelepem kraju. Zdaj pa gospod Polenšek, jaz bi ga res in deci.